Ekstremne temperaturne razlike, kot smo jim bili priča, imajo izreden vpliv tudi na čebelarstvo, nam pojasni predsednik Čebelarske zveze Krško. Bojijo se, da bo predvsem izgubljen ves pridelek akacije, ki predstavlja približno 30% vse paše. Kar se tiče akacije, sedaj iz terena še nimamo povsem natančnih podatkov, v kolikšni meri je prizadeta. Vsekakor pa iz izkušenj iz prejšnjih let vemo, da je akacija izredno občutljiva na nizke temperature in je verjetnost pozebe akacije zelo velika. Ne? Kar pomeni, naša skoraj najpomembnejša paša akacija je zelo vprašljiva v letošnjem letu. Če to merimo v donosih medu, glede na to, da je akacija ena pomembnejših slovenskih paš, lahko že zdaj z gotovostjo relativno natančno ocenimo vsaj za 30% manjši donos medu. Drugi problem, ki je posledica tokratne pozebe, je zaustavitev razvoja čebelje družine, ki posledično pomeni, da bo v času medenja akacije čebel manj in bodo na ta račun tudi donosi manjši.